Zanimivo je to, da naslov nekateri pojmujejo kot apel, drugim se vloga in pa poslanstvo raziskovalca zdi tako samoumevna. Najdejo pa se tudi taki, ki tak razmislek o vlogi raziskovalca in pa znanstvenika, recimo, a ne, je kar nekako odveč. Vendar, živimo pa včasih, ko ni nič več tako samoumevno, ko postaja boj za mesto, za priznanje, za pomembnost, za ugled in tako naprej, vse bolj trd in pri tem ni izvzet nihče. Niti akademsko okolje, niti raziskovalci sami. In prav od slednjih raziskovalcev, namreč akademikov, obstaja velika pričakovanja, a ne, kajti oni naj bi s svojim znanjem, sposobnostmi in tako naprej nakazali smer razvoja tudi prihodnje. No, zato pri vprašanju, kakšen dolg naj bo to, ki ga imajo, kdo ta dolg terja, zakaj, kako si ga predstavlja. No in kot rečeno smo se zbrali danes na Ekonomski fakulteti Univerze v Ljubljani, ki vse skupaj podpira ta prizadevanja, takih razprav v akademskem okolju, tem akademskem okolju nastaja veliko, ogromno znanja, takega znanja, ki je potrebno za spremembe, ki danes, kar nekateri imenujejo, da so turbulentne. In kako se s tem znanjem lahko koristijo, oplajajo v gospodarstvu, v različnih družbenih dejavnostih, politiki, ne nazadnje tudi v različnih javnostih. Kot veste, smo v pogovoru povabili eminentne raziskovalce, znanstvenike, gospodarstvenike. To so profesor dr. Jože Predavnjak, doktorica Jožica Rejec, profesor dr. Uroš Cvelbar in docent dr. Tomaš Savšek. Lep pozdrav tudi vam, spoštovani gosti in seveda spoštovano občinstvo. No, ker pojdimo kar v prvem vprašanju, poglejte, če sprememo tezo, da so raziskovalci danes bolj kot kdajkoli pomemben člen verigi sprememb in razvoja. Zanima, kako to razumete, recimo profesor Damjan in profesor Cvelbar. Poleti časi so rekli, da je kriza dejansko priložnost, se pravi, da se krize dejansko potem očistijo stvari, ki so bile slabe in pride do razvoja nove stvari, se pravi, da je kriza priložnost za inovatorje, za tiste, ki imajo dobre ideje. In tukaj se največ pričakuje, da bi tudi raziskovalci kaj doprinesli novega. Seveda so te stvari malce iluzorne, da bi prav v tem času recimo lahko raziskovalci, tisti, ki so vse usmerjeni v čisto znanost, lahko kaj bistvenega prispevali, ampak je tukaj ključen ta stik med gospodarstvom in to raziskovalno sfero. Tukaj seveda so možni veliki preboji, kajti podjetja morajo iz krize priti boljša z novimi produkti, ampak seveda samo tista podjetja, ki imajo stik z raziskovalci, torej, ki imajo notri močne raziskovalne oddelke in ki močno sodelujejo tudi z najnovejšimi spoznanjami iz svojih oddelkov, se pravi z univerzo oziroma inštitutu. Tukaj je v Sloveniji seveda vedno malce problematična zadeva, pri tem smo poslušali ta mantra v zadnjih 15-20 let, ne, da slovensko gospodarstvo premalo sodeluje z raziskovalno sfero. Kar se tiče ekonomskega oddelka, mislim, da nikoli ni bil problem, mi smo močno vpeti tole in to je tudi eden med ključnih pohval, ki jih dobimo običajno pri akreditacijskih komisijah, se pravi, da smo izjemno močno vpeti v slovensko gospodarstvo. Problem je najbrž pri nekaterih drugih fakultetah precej večji. Seveda, tukaj bo treba precej narediti, ampak mislim, da sem o tem še več pogovarjal. Tako, ampak me zanima, kaj ste rekli, ne, da je kriza čas, ko se zadeve izčistijo. Pa se vam ne zdi, da se recimo od leta 8-9 v Sloveniji kar izčiščuje še kar naprej? Seveda, ta kriza ni čisto običajna kriza, to je kriza, ki jo imenujem običajno v strokovni literaturi, bilančna kriza, se pravi, ki imaš upravka z prezadolženimi podjetji in gospodinstvi in potem seveda v tem primeru samo gospodarstvo ne more zlezti ven, ker ves denar, ki ga ves denarni tok, ki ga bilo noter dejansko vrčuje, da bi lahko odplačevalo svoje dolgove in dejansko sploh ne more razmišljati o razvoju. Dejansko razvoj lahko razmišljajo samo tisti, ki so prišli v krizo, prišli čisti, se pravi, brez velikih dolgov, tisti lahko grejo naprej. In tukaj mora najprej država svoje narediti, pomagati pri razdolževanju gospodarstva,
In šele potem, ko se očistijo bilance, potem lahko podjetje dejansko začne razmišljati o razvoju. No, o tem imamo najbolj še kaj rekli, ja ne, mislim, kako se te stvari sučejo. Profesor Cvelbar, vi ste raziskovalec, predavatelj na univerzi in tudi imate kar dober pogled v gospodarstvo. Ne? Me zanima, kako vi pojmujete recimo vlogo raziskovalca v tem, čeprav govorimo, a ne, o nekem posebnem turbulentnem času. Mislim, čas zmeri turbulenten. A za raziskovalce? Za raziskovalce zmeri, zato ker je zmeri, pač se nekaj novega dogaja, to je iz leta v leto. Pa če vsako leto je novo, zato se izbereš poklic raziskovalca, se pravi, da, da je vsa zadeva zelo dinamična, da se vsako leto se nekaj zgodi, tempo seveda se povečuje iz leta v leto, tudi je treba dosti bolj hitro delati, biti bolj odziven, da je pa mogoče se tukaj ostalo pa komentirajo na drugo stvar, ko govorimo o raziskovalcih, zauzemamo in ko govorimo o znanosti, je tukaj morda en malo drugačen pogled, saj z moje strani, jaz tudi, kar morda v slovenski znanosti ne razumemo najbolje je, vsi govorimo o tem, kako podjetja potrebujejo raziskovalce, da bodo nekaj raziskovali. Mi moramo razumeti pa, kako nekateri slabše sodelujejo. Jaz bi tukaj nekaj povedal v tem smislu, da raziskovalci se delijo na znanstvenike pa inženirje, oziroma tisto, kar podjetje želijo od nas, oziroma od raziskovalcev inženirjev, to ni znanost. Ne? In tukaj sta dva inženirstvo, nekje to se zmeri prepleta, nikdar ni jasna ločnica, kaj je inženiring, do kjere mere delamo inženiring, kje delamo znanost. Znanost tipično delamo, to je tista vrhunska znanost in ta vrhunska znanost ni dobičkonosna, to znanost ni mogoče direktno prenesti v podjetje. Saj ne danes, je pa ta znanost nujno potrebna, da se razvije inženiring oziroma to znanje, ki se potem prenaša dalje. Se pravi, in potem recimo imamo različne, nekateri bolje sodelujejo, nekateri manj, ampak tukaj se mislim, da se bolj delimo na prav vrhunske znanstvenike, ki so lahko tudi zelo dobri inženiri in tiste, ki potem bolje sodelujejo, se pravi, da nekje uporabljajo visoko znanost za neko inženirstvo, se pravi nek prenos, to je neka umestna stopnja. V tem, da dobimo v bistvu končni produkt v podjetju. No, se vi ste v bistvu, vi ste fizik po osnovni izobrazbi, ne? Imate pa tudi seveda potem doktorat iz elektro, ne? Ja, no, mislim, skratka inženirskih poklicov, a ne? Pa še MBA. Se pravi, da se, da se sučete, a ne? V različnih okoljih. Lahko in spoznavate z različna znanja, ne? Kako recimo ta vprašanja razlagate, dojemate recimo v realnem gospodarstvu, doktorica Rec? Je treba mogoče povedati, da ste vi pa tudi doktorica elektrotehniških znanosti, ne? Ja, zato, da si na eni tržni niši med vodilnimi v svetu, je pač potrebno veliko, nekaj tudi veliko znanja. In, zdaj, to je pač mene veselilo in zdaj za samo vodenje sem videla, da sem se potem izobraževala tudi na teh vodstvenih in finančno-računovodskih zadevah. Zdaj, vemo, ne, da znanost ali pa raziskovanje to ni ob danes na jutr. Zato je potrebno, so potrebni dobri temelji, velik dela in ena vztrajnost. In seveda za najboljše rešitve mora biti tudi zelo teoretično, v redu mogoče ne, ravno ene prebojne, ene bodoče tehnologije ali pa odkritja. Ampak vsejen, ker rešitev mora biti iz leta v leto boljše in take so lahko, niso več možne na podlagi eksperimentiranja. Ne. Je potrebno kar dobro razumeti tudi fiziko, tudi zelo na teoretični ravni, da so lahko rešitve, da se kosajo svetovnimi nivoji in zato se bo moral pač vlagati v razvoj in mi sodelujemo tudi z raziskovalnimi inštitucijami, ampak to je pomembno zavedanje na dolgi rok, ne za čistene ene kratke rešitve od danes na jutri, ampak če hočemo, da bo nova generacija boljša, je potrebno sodelovati.
Mogoče bi komentirala sem to, kar ste rekli. Podjetje enostavno, če hoče biti živo še naprej, ne mora zdaj čakati, da se bo, pa finančno imelo denar, ker tudi ni zdaj rezultat, to se pa damo 50 inženirjev, bojo pa naredili v enem letu preboja. Ne. Ampak je pač potrebno to graditi z leta v leto, ker tudi rešitev je potem na koncu treba prodati. Ne. In tukaj je zelo pomembno, da razumemo, kaj kupci želijo, kakšna je konkurenca, ali pa to pač sodelovanju z nekakr veliki iteracijami prideti potem do in pa pač stopensko zrasti in tudi povečevati pri obstoječih kupcih iskati nove kupce in na ta način pač rasti. Doktor Savšek, je tudi treba povedati, vi ste tudi inženir elektrotehnike, tudi z doktoratom iz elektrotehnike. Ne? Delate pa v dokaj propulzivnem podjetju, to je tudi v Novo mesto. Ne? Vam zanima, kako vi gledate na te spremembe recimo, ne? In na te povezave oziroma potrebo ne? Tega povezovanja. Jaz sem imel to srečo, da sem kot mlad inženir imel priložnost potem nekaj časa ostati na fakulteti kot mladi raziskovalec iz gospodarstva, še takrat. Žal je v tistem času podjetje, ki mi je poslalo na izobraževanje, propadlo. To so tisti turbulentni časi, konec 80-ih, začetku 90-ih, ko je paradni konji, nekateri paradni konji, kot je Iskra in tako naprej, so propadli. No in potem sem v tistem končanem študiju uspel spoznati tudi delo, bom rekel, raziskovalcev v tej akademski sferi. Potem sem nekaj časa delal v državni upravi, kjer sem zopet delal na razvojno-raziskovalnem področju CRP in podobne zadeve. Sicer na obrambnem področju, tako specifično področje, ampak zelo interdisciplinarno, kjer sem imel možnost spoznati praktično vso znanost in raziskovalno področje v Sloveniji, kaj so zmogljivosti. In po 10-ih, 15-ih letih sem imel pa lep potem priložnost, da sem se vrnil v industrijo, ampak seveda v drugo branžo, v avtomobilsko branžo. In tudi avtomobilska industrija, takrat v Novem mestu, kjer sem zdaj, je šla skozi zelo turbulentne čase. Ravno tako so se takrat, bom rekel, se je sesuval trg. Pa kljub vsemu nekatera podjetja, ki pa so se uspela navezati, tudi takrat že na, bom rekel, uspešna podjetja, kot je bil takrat Revos in francoski investitor, ki je takrat investiral v novo proizvodno, so se uspeli obdržati, niso pa obstali na tem nivoju. Če je bil takrat TPV, kjer delam, dobavitelj, klasičen lon, dobavitelj sestavnih komponent, recimo sedežev, je danes šel, oziroma je šel v teh 10-ih, 15-ih letih korak naprej in se je razvijal v tako imenovanega razvojnega dobavitelja. Ne samo, da dela, ampak seveda, da ponudi tudi svoje znanje na področju tehnologije in pa seveda razvoja izdelkov. Se pravi z implementacijo? Z implementacijo nekih novih rešitev, novih znanj. In danes je pomembno to, danes nismo samo več razvojni dobavitelj, ampak smo celo predrazvojni dobavitelj. Kaj to pomeni? To pomeni, ko naš kupec, recimo naši kupci so danes tudi eminentne priznane tovarne, proizvajalci vozil, nas najprej pregledajo, če smo finančno ustrezni, to je prvi pogoj, da imamo ustrezno boniteto. Drugi je, ali smo tehnološko sposobni tist problem oziroma tist razvoj izvest. In seveda na koncu je cena tista, ki seveda pretehta. Na koncu je še zmeri cena. Ampak, ko smo že vse se dogovorili, ko smo že vse sklenili, nas pa vprašajo, no, ali imate še kaj novega nam za ponuditi, nekaj več, nekaj, kar še mi niti ne vemo. To je pa tisto inkrementalni razvoj, kjer pa moramo imeti potem zadej že znanje, kompetence, povezave s fakultetami, inštitucijami znanja, partnerje, ki nam potem tudi pomagajo nekaj več, nekaj novega ponuditi. In potem smo pa zmanualci, potem pa lahko prodajamo tudi izdelke z večjo dodano vrednostjo, ker lahko prodajamo tudi naše ne samo inženirske ure, ne samo ure delavcev, ki delajo, ampak tudi inženirske ure in na koncu tudi tisto vložek, ki smo ga dali v neke, bo neko bolj temeljne ali pa bo neko aplikativne raziskave. No, zanimivo, ne, mislim, da to sta dva primera izjemno propulzivnih, uspešnih podjetij, ne,
se najbrž, bom rekla, ne, teh, ki recimo nimajo take, take poslovne politike in takih prizadevanja, ne, uspet, niti ne bi dobili, a ne, okrog do miza, ampak zanima, ne, vseeno, kakšne podjetja so bolj dojemljiva za recimo srkanje tega novega znanja, ki prihaja z fakultet, z univerze in tako naprej? Seveda, vi boste najbolj rekli vaša, a ne? Ampak... Mislim, še precela vrsta takih podjetij, oziroma vse podjetja, no, ki so uspešna, so, pač morajo slediti, ne sem slediti, no, tudi sodelovati pri novih trendih, pri novih razvojnih rešitvah. Spoh, če so, mislim, vse uspešno so potem, najbrž je pač večja verjetnost tista, ki so v svetovni borbi s svetovno konkurenco. Ja, to je pač tudi. To je pa zdaj predpogoj na nek način, ne, da se, če si v tej konkurenci, v tem boju, ne nekaj. Profesor Damjan, koliko podjetij recimo pride k vam in pravi, hočemo novo znanje, nove poslovne modele, a ne, novo znanje z področja ekonomije, a ne, kaj nam lahko ponudite? Šepamo, ne, recimo v tem, na tem področju. Recimo ljudje, direktori iz realnega sektorja. Podjetja mogoče ne reče točno tako, ne. No, reče, tukaj, mislim, to je zdaj nek približek, ne? Ja, vse, kar se tiče mojega področja, ne, zdaj, podjetja imajo problem, nek konkreten problem na nekem področju in bi ga radi ali dodatno ovrednotili, ali se poišče skupna rešitev z znanji, ne, ki obstaja na tem področju, na področju ekonomije. In tukaj seveda lahko mi kot ekonomisti pomagamo. Tukaj je malce drugačna, seveda, mi smo malce drugačna donosu, ker mi smo vam predvsem prodajamo pod narekovaj poslovna znanja, se pravi tako strokovna znanja, ki pa lahko pomaga podjetjem predvsem pri tem, kako dejansko bolje ovrednotiti svoje recimo strateške načrte, ne, tako na strateške ravni, kot na recimo povsem finančne ravni in tukaj seveda pridemo mi poštev. Seveda, so pa tudi ekonomisti kot čisti znanstveniki, recimo z področja mikroekonomije, ki lahko seveda ponudijo čisto nove rešitve, ampak je pa res problem pri nas, da je trg relativno majhen in je ta nabor podjetij, ki te zadeve zanimajo, je relativno majhen. Čeprav se najdejo tudi take zadeve, ampak to so potem občajno razni start-upi, se pravi recimo zelo brihtni študenti z različnih področji, in ki se potem najdejo skupaj. In to je recimo v svetu je kar nekaj takih primerov, ne, brihnih študentov, ki imate to sodelovanje. Pri nas jaz recimo malce pogrešam tega, da tale dizajn pristop k raziskovanju, ne, to sem imel nekaj časa, recimo jaz, ko sem bil minister, takrat sem šel skupaj z gospodom Vobincem, ne, smo šli na design school pa z gospodom Lenarčičem, ne, na Stanford, ker smo videli, kako tam zadeva ta design thinking deluje med študenti, ker dejansko študenti z različnih ved, različnih področji dajo skupaj, da najde rešitev za nek problem, ne? In Hasso Plattner je bil takrat seveda pripravljen to vložiti $30 milijonov, pravi, da dejansko razvija tam način razmišljanja pri študentih. Tole je pri nas malce, tega ni, ne? Pravi, bili so neki poskusi, pri nas je bil profesor Vaščič, ne? Ker je to zadevo pedo, ker so spravili zelo zanimive rešitve, se pravi, ker imaš to nekaj različnih področji in tukaj se potem razvijajo čisto nove rešitve, ne? To so rešitve, ki potem seveda lahko neko večje podjetje dejansko pozame, to je tako pa tega to običajno svetlo. Ali pa seveda grejo fantje po samostojni poti preko start-upa, kickstarterja in potem poskušajo to na ameriškem trgu nekako prati. Ampak mi smo nekako majhen nabor, ne, za te ideje in za dejansko popraševanje, pri nas treba je relativno majhen. No, sicer najbrž recimo tudi to, ko ste omenili start-upe, ne, kot je videti, recimo zadnje čase, a ne, tudi start-upi iščejo vedno bolj recimo različne profile, da potem na nek način ustvarjajo nek izdelek. Samo primer, ne vem, zadnje sem slišala, da so recimo te računalniške tehnologije, a ne, so zaposlile diplomanta zgodovine in pa latinščine. In zanimivo, da se je ta njihov kolega izjemno dobro znašel recimo v skupini in, kot rečete, ekonomisti, a ne, skupini dal veliko dodano vrednost. Ne. Tako da recimo te zadeve, a ne, povezovanja, a ne, so na nek način danes morda bolj kot kadarkoli prej,
Se sami veste, da se ne delite več na humaniste, družboslovce, ne vem, tehnike, naravoslovce, ampak prihaja vedno bolj do tega mešanja, sodelovanja. Doktor Cvelbar, še so pa vaše izkušnje, recimo strani popraševanja vašega znanja? In kaj je recimo vam prineslo recimo tale, ta MBA, ker gre za neke ekonomske znanje? Inženirja, tehniko. Zdaj, jaz se tukaj precej moram strinjati s profesor Damjanom. Pristop oziroma ljudje oziroma podjetja, ki pridejo k nam, pridejo običajno, ko imajo probleme in pristop je zelo projektni. Se pravi, da običajno, ko jim teče voda v grlo, morajo najti neko hitro rešitev ali so v problemu zaradi neke reklamacije. Pridejo in potem želijo pač nekaj z njimi skupaj naredimo ali analiziramo, zakaj je prišlo do napake pri proizvodnji produkta, ali želijo, slišal so nekje, da želijo razviti pač neko novo tehnologijo, ki želijo upeljati v proizvodno. Zdaj, problem seveda se zaustavi že morda na prvi točki, ki je finančne narave. Sicer zdaj govorimo, tukaj imamo zelo uspešne podjetje, v Sloveniji 90% ali pa 95% nekih srednjih podjetij, srednjomehnih podjetij, ki niso pripravljeni investirati niti 1000 evrov v nek razvoj, pa tudi če jim gre za morda za velike reklamacije. In potem tukaj recimo je že prva točka, barierna točka, ki je morda oni ne vidijo preseš, predvsem zaradi tega projektnega pristopa in neke nedolgoročne vizije. Vse po eni strani, ta stvar je tudi samo v sebi razumljiva, dokaj pač vsak, ki razvija nek manjši produkt, želi neko dodano vrednost ustvariti tukaj na tem produktu in potem gleda, kako bo morda malo izboljšal ta produkt, ne gleda pa morda malo večje slike in tukaj je večino teh srednjih podjetij, recimo v tem rangu, predvsem če ne stopi zelo velik, kot smo prej slišali, na mednarodnih trgih. Zdaj, dodana vrednost ekonomije je predvsem, da zna že na začetku oceniti moje vprašanje vsakomu, ki pride k nam. Mi imamo takih obiskov zelo veliko, realizacija pa zelo malo v končni fazi je, koliko so oni pripravljeni vložiti v to tehnologijo, se pravi, koliko denarja imajo oni na mizi, da to zares upeljajo v proizvodnjo in koliko bo njihova dodana vrednost. Jaz kot ekonomist, tudi kot del ekonomije, kot neko iz ekonomsko izobrazbo, znam zelo hitro oceniti, kakšna je investicija, kdaj se jim povrne, se pravi, koliko dodano, se pravi, na dodani proizvod, glede na količino proizvodov, ki jih naredijo, koliko bo to prineslo in ali se jim to splača z predvsem neko zamenjavo tehnologije, ki je zdaj imajo upeljano proizvodnje, morda po kateri prihaja do napak v preteklih njihovem proizvodnem postopku. In tukaj je ta dodana vrednost, istočasno pa dodana vrednost tudi v nečemu drugemu, recimo običajno znanstveniki, ki prihajajo samo iz znanstvenega okolja, ne znajo oceniti, kaj je nek produkt ali neka tehnologija, koliko je vredna za nekoga in ne znajo zelo kratko jedrnato predstaviti vse zadeve in se zgubljajo morda okrog nekih majhnih detajlov, ki so nepomembni. Pa v bistvu na drugi strani imajo pa kot sogovornika nikoga, ki ga čist zanima ekonomska vrednost, oziroma dodana vrednost, ki bo s tem naredil in koliko bo s tem praktično zaslužil. To so taki slikoviti primeri, ki jih najbrž še in še doživljate. Kako vidva recimo komentirate to, recimo doktorica Rejec in tudi vi, doktor Savšek, tole, ker je doktor Cvelbar zdaj. Da podjetja niso pripravljena, recimo nekaj investirati, da bi potem rešili nek problem njihov in bi razvoj šel popolnoma drugosmerno, kot ste. Darske družbe ne bodo dale niti centa za karkoli, če ne bodo videli neke koristi od tega. Direktne ali pa indirektne. Žal je tako. Zdaj se pa korist pokaže. Korist, seveda, če ima, v tem primeru pa mora imeti podjetje dolgoročno vizijo. Da ne gleda samo tiste dnevne koristi, ki jih mogoče vidi od projekta do projekta, ali pa od primera do primera, ali pa od težave do težave, ampak ima dolgoročno neko vizijo, na katerem področju želi
pridobiti oziroma se usmeriti in seveda eden od ključnih momentov je, da ima tudi znanje in kompetence z tistega področja. Ne samo, da mi rečemo, mi bi pa želeli delati letalo. Ne? Ja, krasna je ideja, ampak a imamo znanje za to, a imamo kompetence za to. Ne? Če je to res naša usmeritev, bomo začeli sistematično graditi na tem. Mi smo se usmerili v avtomobilsko industrijo in naša ambicija je biti prepoznan partner dobaviteljem proizvajalcem avtomobilov v Evropi. To pa pomeni, da moraš biti izredno dobro plasiran v nekatere nišne zmogljivosti, zato pa moraš imeti določena znanja. Ta znanja pa ne moreš čez noč dobiti. Zato ima naše podjetje, na primer, vzpostavljene dolgoročne sodelovanje in pogodbe z nekaterimi fakultetami, ki so z našega področja, kot je recimo strojna fakulteta ali pa Inštitut za materiale in tehnologije, kjer je vzpostavljeno že eno dolgoročno sodelovanje in pa, kar je pomembno, zaupanje. Ja, zaupanje. Tudi ekonomska fakulteta, ki pa neka posebna znanja da, ne? Tako je. Zdaj, tudi recimo pri nas imamo kar nekaj kolegov, ki prihajajo iz ekonomske stroke, ki seveda so pomembni v tem delu, ker za nas ni dovolj samo, da nekaj proizvedemo. Za nas je v bistvu še celo tist korak, da prodamo, se celo zgodi prej, kakor pa proizvedemo. Mi ne proizvedemo ničesar, kar prej že nismo prodali. Se pravi, moramo imeti izredno dobro tudi ta znanje na področju ekonomije, trženja, marketinga in podobno. In tudi vse ostale in vsi procesi so v temu naravnani. Zato recimo kot primer, tudi naš vodja, direktor informatike, je vaš diplomant, ki je v lanskem letu doktoriral. Ne, diplomant na elektrotehniki in je diplomiral na področju poslovne informatike tukaj v vaši hiši. Ta trenutek imamo na šolanju tri kolege, mislim, da so trije, če mi še kašem, samostojni, ki smo jih poslali sistematično, namensko, na vašo fakulteto, da bodo zdaj na MBA-ju, pač, oziroma po diplomskem študiju, pridobili določene znanje. Na vas pa je, seveda, da so ta znanja aktualna. Ker če bodo pridobili znanja, katere so nekateri poslušali že pred 20 leti, ali pa samo obnovili, bodo verjetno zelo razočarani. Lahko vam povem primer enega kolega, ki je po 20 letih se odločil, da bo dokončal svoj magisterij. Je šel na tisto matično fakulteto, ne bom povedal na katero, pride nazaj popolnoma razočaran. Rekel, Tomaš, ali so isti profesori, isti predmeti, iste vsebine, iste skripte. Prav pa kaj če mi s tem, ali se je 20 let obrnilo v krog. In se je, bom rekel, sam pri sebi še enkrat resetiral in mislim, da je prišel potem na vašo fakulteto študirati nekaj na področju logistike. Ja, na vas je, da bom rekel, in predavateljev, profesorjev in tiste hkrati tudi raziskovalcev, da ta znanja, ki jih, tudi temeljna znanja, poskušate prenašati tudi na svoje študente, sploh pa te, ki pridejo potem nazaj iz podjetij, iskati neka nova znanja. Ne? To je tista vesa. Ne? Če bodo ti naši študenti, ki so zdaj pri vas na podiplomskem študiju, če bodo prišli nazaj z dobrim znanjem, verjamem to, da bomo še kaj koristili vaše usluge, še na drugih področjih. Če bodo pa rekli, veste kaj, to je znanje, ki so njega prodali že pred 20 leti. No, kaj pa vam reče, ko pridejo? Jaz zdaj so šele dobro začeli, tako da ne bom načel. Zdaj so zadovoljni, mi poznamo njihovo vrenje. Žal, ta konstatacija, profesor Damjan, ker kriče na vaš odgovor, v bistvu. Ja, ne vem, gledaj. Koliko vi osvežujete, koliko dajete neke nove? Skoč govorimo, da smo v nekih turbulentnih časih spremembe, ki se zelo hitro dogajajo. Eto. Naša fakulteta je izjemno dinamična in čas, kot se lahko opazi, se je v zadnjih recimo 10 letih dejansko povsem pomladila, se pravi povsem osvežila. Malo je bilo naravnega procesa, malo je bilo tudi čisto namernega procesa zaradi vseh teh akreditacij, skozi mednarodna akreditacija ameriška in evropska, skozi katero smo šli, kjer je bilo dejansko ta AQR, se pravi akademsko odličnost, potrebno bilo dodatno dokazovati in tako da so nekateri starejši malce prej morali, zelo grdo rečeno, a ne, in prišlo do zamenjave generacij. In že z tega vidika se je dejansko že sama vsebina, znanja, ki ga ponujemo študentom, bistveno spremenila. Hkrati je pa seveda v teh modernih časih, pa v tem
koliko sodelujem s vami raziskovalci ali pa profesorji tujino, dejansko konkurenca ali pa te novosti so tako hitro gredo naprej, da dejansko moram biti non-stop s tem stiku. Tako da jaz recimo, ko pripravljam predavanje, to ni več tako, da v bistvu bi lahko uporabil lanske slajde ali pa predlanske. Tako da v bistvu zdaj porabim recimo vsako predavanje dva do trikrat več časa, kot ga imam, preživim na samem predavanju. Tako da v bistvu zadevo pripravljam na novo. Če pa grem nov predmet svojo delo, potem to pomeni, da rabim najmanj tri dni, da eno predavanje za dve uri pripravljam. Tako da v bistvu to je kar... Tega seveda se na vzven ne vidi. Štejem na samo ure, ki jih preživim predavanjice, ampak to, kar smo dejansko da spoznanje, ki jih imamo, pa jih potem prinesemo, recimo, nekako jih poskušamo kanalizirati v neko prebavljivo obliko za študente, pa da se lahko z tega naučijo. To se na zdaj navidi, ampak dejansko smo tukaj precej na udaru, tako mednarodne konkurence kot seveda vseh teh procesov, ki so v gospodarstvu. Poskušam biti aktualni, seveda je pa seveda nuli stranje, tako se bilo meni na MBA. Naš mislim, da je kar konkurenčen, tako po znanju, kot tudi seveda po ceni konec koncev, z primarjivanjem tujini. Najprej tole okrog teh, kar ste rekli, da tudi nekaj mehnih prispevkov ali pa stroškov, oziroma da gledajo zgolj iz stroškovnega stališča za eno svetovanje, za eno manjšo raziskavo, to je gotovo, ni to prav pogleda, zelo kratkoročen, zelo stroškovn pogled, ne investicijski, tukaj za ta vlaganje v znanja, oziroma na sodelovanja, moram gledati na investicijo na dolg rok, vendar tukaj vemo, so lahko izkušnje zelo različne, nekdo ali pa nekateri oddelki ali pa znajo nekako boljše se prilagajati oziroma znati prenašati znanja ali pa te modele teoretične nekje v realnost. In tukaj je izjemno pomembno, je spet po mehnih korakih, da pride do zaupanja, da vidimo nekdo, pač drug druga, katera znanja potrebujemo in katera jih imamo. Zdaj, ker se tiče mogoče še teh osveževanja znanja, mislim, da je trenutno je bolj to učenje, kako znati razmišljati, kako znati sodelovati, ker tisto znanje, ki ga imamo danes, bo jutri že ne bo zadosti dobro. In bolj ta cel proces usmeriti v to, kako pač iskati nova znanja in se zavedati, da po jutrišnjem bo treba poiskati spet boljšo rešitev. Študentom običajno pri dveh predmetih zavrtim en video, kratek video Shift Happens, ko je na prvem predavanju tako tisti 4-minutni video, ki jim pokaže, da dejansko se danes izobražuje za poklice, ki jih še sploh ni. In da bodo v svojem življenjskem ciklu dejansko spremenili 20 do 30 različnih poklicov. Ni več tako, da imaš job for life. In da mi poskušamo tukaj predvsem naučiti, da se bodo znali razmišljati o problemu in da se bo znali prilagajati. Fleksibilnost je tista ključna zadeva, da lahko se jim zgodi na osebnem področju, se mi kaj zlomi in je seveda ključno tem, kako se bodo dejansko prilagodili okolju, seveda pa tudi na strokovnem področju, če ne bodo fleksibilni, potem seveda nikoli ne bodo mogli uspeti znotraj ene organizacije, katere bodo zaposleni. Kako študente to sprejema recimo? Mislim, da jim je to zelo zanimivo, ker so v bistvu na začetku so šokirani, ko vidijo, se pravi, ko jim pokažete dejstva v tem videu, niza dejstva, kako se stvari hitro spreminja, kako so dinamične in kako nastaja inženirski kader na Kitajskem Indiji, sred kakšno hitrostjo, da je to dejansko večje od vsega, kar je na zahodni polobli, tako naprej dejansko so zgroženi na začetku. In dejansko to dobil nek šok, da dejansko mora ta čas, ki ga preživijo na univerzi, izkoristiti za to, da bodo čim širši spektr znanj pridobil, to fleksibilnost, kljub ob vsej tej oskosti, ki jih dejansko poslušamo neka specifična znanja dati, ampak predvsem še ta širina je pomembna, še dodatno. To naredi nekega študenta oziroma kasnejšega diplomanta, tistega, ki se je lahko boril v globalni konkurenci. Ali pa voditelja, recimo. Voditelja, seveda, absolutno. Še eno stvar bi povedal, da prej, ko smo bili pri temu, jaz bi rekel, se ni problem samo v podjetjih, mislim, da je problem v mentaliteti, ki je še ostanek socializma. Zelo veliko podjetij, ki nimajo stika morda iz inštituti in ne razumejo
iz univerzo, kaj se dogaja na univerzi, kako so plačeni. Razumejo, da smo mi nek servis državi, ki smo plačeni iz budžeta, predpostavlja se, da smo mi plačeni iz budžeta, uradno smo javni uslužbenci, to pomeni, da nas oni, ko plačajo svoje davke, razumejo, da smo mi za nek servis. In to je tudi pristop, s katerim veliko njih pride k nam in pač enostavno reče, oni pričakujejo, da bomo mi za njih najdeli rešitev, izvedli neke stvari, meritve in podobno. Mi zelo veliko sodelujemo z industrijo, z nekaterimi zelo dobro, je pa tudi veliko takih primerov, predvsem z manjših podjetij, ko pač naletimo na take primere, ko pač velik problem, pripravljeni pa niso niti plačati minimalnega servisa, recimo za osebo, da jo plačeš, ki bo nekaj izvedla, plus tem, da smo pozabili na vse, praktično, da je vse gratis. Se je zanimivo, ne? Recimo to, vi ste na inštitutu Jožef Štefan, ne? To dosti vaših raziskovalcev pripoveduje recimo prav take zgodbe. Ne? Ampak to zanimivo, kar ste zdaj povedali, ne? Se mi zdi, da je treba le omeniti, da so moteče v javnosti izrečene in pa zapisane pavšalne ocene, da univerza proizvaja kadre, ki so nezaposljivi in slabim znanjem. V zadnjem času se je oglasila gospodarska zbornica, ki ravno zaradi tega postavila zahtevo po reformi šolstva. Pa me zanima, a so res tako slabo zaposljivi diplomanti, ki prihajajo z univerze? To, kar smo zdaj slišali, skoraj da ne drži, bom rekla. Kako zdaj to, recimo ja, dr. Cerec? Zdaj, jaz sem iz univerze. Ne vemo, da je nastal vrsto raznih fakultet in višjih šol in ne vem česa. Ne? Pa se osredotočimo na ekonomsko fakulteto, kar je zdaj to seveda čisto nasprotje, ja, kar se dela. Zdaj to. Vse mislim, da je to tudi bolj mogoče mišljeno na tehnične šole, ne? In za eno razvojno delo mora biti najmanj univerzitetna izobrazba, ne pa podaljšek na srednje šole. Mislim, da je tukaj kar nekaj tega komentarja. Verjetno je bilo to sicer mišljeno v redu, ne kot ena konkurenca, ampak če gledam prav pri nas v pač podjetju, ne, nekdo, ki naredi višjo, se pa zdaj, po moje, vse skupaj šteje pod univerzo, pa razume, pa ni tako. Ne. Mislim, da je to predvsem mišljeno na to. Mislite, univerzo ti čez? Ja, ker, kot sem rekla, ne, iz enih višjih strokovnih šol niso primerni za razvojno delo. So da samo take pošalne ocene, ali ste potem letijo na vse in so seveda moteče in javno zelo hitro posvoji recimo lahko take ocene, ne? Ki pa seveda ne grejo v prid. Ne? Recimo ekonomska fakulteta je profesor Damjan že povedal, ne? Izjemno dobro kotira. Njihovi študentje so lahko zelo uspešni, z velikim znanjem in tako naprej. Ja, dr. Saša, vi ste hoteli zdaj nekaj reči, ne? Ja, ker tudi dost pozorno spremljam dogajanje na gospodarski zbornici Slovenije. Sem tudi član strateškega sveta, tako imenovan Slovenija 5.0, kjer smo kar eno pomembno področje posvetili tudi področju izobraževanja in razvoja. Eno izobraževanje, se pravi mladi, kadri in tako naprej, drugo tudi razvojne raziskave in inovacije. Jaz take pavšalne ocene sicer so lahko zelo, bom rekel, neprijetne sploh za tistega, ki se ne vidi v tem. Dejstvo pa je, da nekateri programi na nekaterih fakultetah so enostavno, jih je povozil čas. Jih je povozil čas in pač ne dajajo tak diplomantov, ki bi bili zaposljivi, če govorim zdaj v svojem imenu oziroma v imenu podjetja, ki bi bili lahko zaposljivi, neposredno zaposljivi v podjetju. Včasih imajo malo pregeneralno znanje, predplitvo znanje, po končanju univerzitetni ali pa, bom rekel, tudi strokovni, visoki strokovni, se že pričakuje nekoliko poglobljeno znanje na nekaterih področjih. In imamo z nekaterimi
diplomanti nekaterih fakultet kar velike težave. Pa lahko so to ali tehnične ali pa ne tehničnega področja, ker enostavno mu ne moreš dati praktično nič v roke in ga moraš skoraj da učiti abecedo pri nekaterih zadevah. Lejte, če diplomant tehnične šole ne pozna osnovnih elementov strojništva ali pa osnovnih elementov elektrotehnike, da ne zna programer sprogramirati neke zadeve, je zelo, njegova uporabnost zelo, zelo kratkotrajna. Ne? In podobno je tudi na področju ekonomskih znanj, kjer nekatere fakultete daje zelo dobre kadre in jih radi zaposlimo. In verjemite mi, da ko gledamo, ko zbiramo recimo prijave na določeno delovno mesto, tudi pogledamo ne samo, ali je formalna izobrazba, ampak tudi diplomo in potem tudi še včas zahtevamo tudi spričevalo oziroma ocene, kakšne so bile na določenih področjih, ker nekdo, ki je za silo nekako prišel na izpitih skozi, verjemite, da ga ne bomo mi preformatirali, pa da bomo iz njega naredili izvrstnega strokovnjaka ali pa raziskovalca ali karkoli že. Ne? Tako da se te stvari pogledajo. Mislim pa, da je kljub vsemu je potrebno dati, se strinjam s tem, kar je kolega Damjan rekel, da je treba dati širino mladim, ampak na nekem področju pa ne moreš biti špica. Kako češ narediti preboj, kako ne mi naredimo preboj, kako se ne za nemškim inženirjem pogovarjamo o konceptu razvoja nekega izdelka, če imamo pa konkreten problem, kjer treba poznati konkretno znanje na področju dinamičnih in statičnih nekih karakteristik. In če tega znanja nimaš, generalno se tudi ne moreš pogovarjati. In ravno tako je tudi na področju ekonomike, verjetno, če mi se lahko pogovarjamo o uspešnosti podjetja, ampak na koncu se treba, bom rekel, finančna sredstva zagotoviti, moraš imeti človeka, ki se spozna na te zadeve. Moraš zagotoviti, ne vem, moraš bilanco pripraviti in ostale stvari, pripraviti dokumente za kupce, ki zahtevajo tudi ustrezne dokumente in če nimaš konkretnega oziroma znanja, tudi poglobenega, se hiter zgodba konča. Žal je kar nekaj takih programov, ki pač dajo samo neke generalne znanja in potem oni bi nekje na strateškem nivoju začeli. Ne? Pa ne moreš na strateškem nivoju, treba včasih tudi metlo zagrabiti v podjetju, pa najprej se naučiti določene osnovne zadeve. Pa se morda je neka asociacija tudi recimo s tem, kar se dogaja pri nas, pa morda za vas, profesor Damjan, javnosti nekako strani politike, neka mantra, kar velja, da mi nimamo ustreznih kadrov, ki bi bili sposobni voditi. Recimo velika podjetja, strateške odločitve in tako naprej. Vaša fakulteta letno, da ne rečemo, kako pošilja na trg ljudi in kot smo rekli, ne, ste v globalnem smislu, primerjalno zelo uspešna fakulteta, imate vse certifikate in tako naprej. Kje so te vaši ljudje? To seveda govori predvsem politika. In je treba seveda nenehno iskati vodstvene kadre, vodilne kadre v tujini. So njeno bolje sposobni. Meni vsega čutka da bi, mogoče se res dobro težuje na tem, da premalo zelo sposobljenih menedžerjev, ampak menedžeri se naredijo, se pravi, ker menedžeri postane dobri na podlagi tega, ker imajo dobrega materiala in ker so dobili dober trening, ne? Tako da dejansko pridejo ven, ne? Imajo, so sposobljeni za neko delo, krati pa imajo imajo sposobnosti za voditelja. In če pogledate po večini slovenskih publikih sistemov, boste najdli na vrhu recimo diplomante ekonomske fakultete v Ljubljani, ker je pač že nekaj časa prva inštitucija na tem področju v tej državi. In mislim, da delamo dobre kadre, seveda pa ne morete imeti na teh, če gledate recimo upravo nekega podjetja, ne, seveda ne morete imeti noto same ekonomiste, niti slučajno, ne, morate imeti ljudi za različna področja, različne specialiste, ne, in potem nekdo je za razvojno področje, drugi je za recimo finance in tako naprej, nekdo je pa seveda tudi vodja. Mislim, da je celo ta znanja kombinirati, ne, in povsem možno je, ali pa zaželjeno je, ne, da pridejo recimo diplomanti iz drugih področij, ne, iz tehničnih področij pridejo po ta manjkajoča ekonomska znanja, ne, recimo k nam ali pa drugam na MBA šole in dejansko potem se nadgradijo. Tako da te zadeve je treba seveda
gledati zelo na, na bolj poglobljen način. Na, in je, seveda, ne morem reči, da so dobri voditelji samo lahko tisti, ki so končali ekonomsko fakulteto ali neko poslovno fakulteto. Ne, se pravi, so lahko tudi čisti iz tehnične stroke pa imajo te sposobnosti. Ne. Ključno je, da najdejo ta dodatna znanja, ki jih potrebujejo za te funkcije, ki jih opravljajo. Torej, en del znanj lahko damo mi. Ne, in jaz sem si predstavljal, recimo, da recimo sam študij je predvsem bolj multidisciplinaren, ne, se pravi, da ni toliko ozek, ne, da ti daje še dodatno znanje, da tudi recimo poslovne fakultete se delujejo z tehničnim, ne, ko smo govorili prej o dizajn načinu razmišljanja. V bistvu rabiš to zadevo, se pravi, tudi ekonomisti, ne, če hočejo biti dobri voditelji, ali pa če je nekdo, ki je recimo direktor podjetja, ne, mora imeti tudi dobro tehnično znanje v zadevah, ne, ki jih prodaja, ne, mora prej, ker drugače enostavno ne more ničesar razumeti, ne more razumeti svetovni trendom, ne more razumeti recimo procesu notri podjetja in tako naprej. Tukaj rabiš dejansko širino, ne, predvsem pri voditeljih. Zdaj pa seveda, jaz lahko upam, da pri nas ustvarjamo študente oziroma diplomante, ki imajo takšno širino. Sam treba je včasih to kar večkrat na glas povedati, ne? Da bo recimo odločevalci, a ne, tudi to načine sprejeli. Najbolj še res se mora sam hvaliti. Ja, še ne gre drugače, a ne? Zdaj me še nekaj zanima, pogledajte, zelo glasne so tudi ocene, pa ne samo pri nas, ampak recimo sploh, tako bomo rekli, ne, v razvitem svetu ali oziroma v vseh tih gospodarstvih, da je trg plačen tistih kadrov, s katerimi gospodarstvo lahko samo napreduje. No in mnogo teh razvojnikov poudarja, da tu prednačijo področja, ki jih označujejo s kratico MINT, to je matematika, informatika, naravoslovje, tehnika. No in zasledila sem podatek, da v Evropi od 100 študentov študira le 17 v okviru tega MINT-a, medtem ko recimo za Avstralijo pravijo jih je pa kar 30, to je cirka 90% več. Ne? In če pogledate recimo te projekte, zdaj srednjeročno razvojno perspektivo Evropske unije, ne? Pravijo, da seveda so lačni znanj, tudi recimo z tega področja, predvsem inovativnih znanj, aplikativnih znanj in da seveda preveč teh družboslovnih in drugih humanističnih znanj. Kako mi gledate recimo na te stvari? Mislim, vemo, da nekaj časa je bilo zanimivo ali pa moderno, popularno, študirati vsake drugega kot tehniko. Ne. In to najbrž izhaja tudi iz tega. Zdaj, vedno je pa, no in šele potem, no, ko je bilo zelo jasno, kar se tiče zaposljivosti, a ne, je bil ta upis na tehnične smeri, se je povečal nekje, ne, nekako to zavedanje. Zagotovo so potrebni strokovnjaki. Mi to počešujemo na ta način, da štipendiramo te strojno, elektro, mehatronika. Ja, vi ste tudi eno podjetje, ki imate cirka 10% ljudi v razvoju. To je ja. Zelo... ta odstotek je kar velik, recimo nas proti drugim najbrž, ne? Ja, ampak to je pač ključno, če na dolgi rok hočeš povečevati pozicijo na teh trgih in pa seveda tudi nove kupce, nove trge, nove, tudi nove programe razvijati. Ampak se ne usmerjate samo v tehnične oziroma naravoslovne stroke? No, večina jih seveda teh potrebujemo, pa seveda pa tudi ekonomiste, finančnike in pa ta kombinirana znanja v zadnjih sedmih letih smo teh razvoj in pa seveda tudi iz vseh ostalih področji izobraževali na projektno vodenje, na te čist enostavne izračune profitabilnosti projektov, vpliva količine na, recimo količine tudi prodajnike, ne, količine na rezultat, ker tista kalkulacija, ki se naredi, a ne, je pri enih pogojih, če projekt kasni, če se stroški povečajo, če
če količina ni enaka, je pa lahko rezultat zelo, zelo veliko odstopa. Ne? Tako da tudi sami nekaj se zavedamo tega in nekak na, izobražujemo zelo, zelo široko, da potem imajo vsi nekak en delček, tudi še drugi znanj. Dr. Savšek. Vete, če se spomnim, ko sem se odločil za študija, ne, takrat v 80-ih letih so bila podjetja, visokotehnološka podjetja v Sloveniji in še takrat v Jugoslaviji, ki so kar klicala po študiju tehnike naravoslovja in teh. In je bil tudi inženirski poklic zelo, zelo spoštovan in cenjen. V 90-ih letih, ko sem jaz recimo zaključil študij, pa potem se je usmeril naprej, je prišlo do množičnega kolapsa številnih teh podjetij. Še tista podjetja, ki so ostala, so se, prvo, kar so naredili, so razpustili razvojne raziskovalne oddelke in kapacitete. So rekli, bomo to že outsourcali, oziroma, ko bomo rabili, bomo že najeli nazaj. Ne? To ne gre. Ne? Ko enkrat ti razpustiš razvojno raziskovalni oddelek v podjetju, rabiš 10-15 let, da to spet nazaj postaviš. In to smo dejansko rabili, to obdobje, da so se te zmogljivosti zdaj v podjetji začele, tistih podjetij, ki so se ohranili, da so se začele vzpostavljati. V tistem umestnem obdobju, tam 90-ih letih in še nekaj naprej, je bilo nekje prepričanje tudi v Sloveniji in v Evropi, da bo držela storitev, trgovanja, kupovanja, preprodajanja in tako naprej. Ne? In seveda ni bilo nobene velike želje pri mladih in potrebe, da gredo študirati tehnične poklice, ki so po svoje tudi, bom rekel, tudi dost relativno zahtevni, pa matematika in tako naprej. Zdaj se mi zdi, da v zadnjih letih se je tudi v Evropi ta zgodba začela obračati. Industrija 4.0, ki jo je začela Nemčija in zdaj prevzela Evropa, tudi Slovenija, tudi s to strategijo pametne specializacije, je jasno pokazala, da Evropa mora ostati in okrepiti svojo vlogo kot dežela oziroma kontinent, ki tudi proizvaja. Ki ne samo izvaja nek inženiring, neke storitve, ampak tudi se bodo tukaj zadeve proizvajale. Lahko povem samo na primer avtomobilske industrije. Proizvajalci so pred 10 leti množično selili proizvodno na vzhod. Ne samo v Turčijo, Indijo, na Kitajsko. Ti isti proizvajalci selijo proizvodno zdaj nazaj, ker je težave z kvaliteto in z ostalimi logističnimi težavami, ki jih imajo tukaj, so tako velike, da tista začetna motivacija, ki je bila, bomo to selili v dežele za cenejšo delovno silo, te prednosti teh dežel ni več. In se ta proizvodna vrača nazaj, ker pomeni se zopet krepijo, bom rekel, ti poklici, in so pa seveda drugi tip inženirstva, to ne bodo več taka stara delovna mesta, kot so bila včasih, ampak so to, bom rekel, sofisticirana pametne tovarne, pametna mesta, pametne skupnosti in tako naprej, kjer pa so potrebna druga znanja. Seveda in s tem posledično se tudi prilagajo in spremljajo verjetno tudi ekonomski modeli v Evropi. Tako da tukaj je, bom rekel, smo priča eno trendu, da se bo verjetno teh 17% se bo moralo popraviti, ker to enostavno proizvajati samo v oblaku, pa virtualno enostavno ne gre. To treba potem tudi tehnično, tehnološko narediti in se potem tudi prodati. Ne. Zato so potrebni tudi na koncu, prvenst celo prej, ne, tudi znanja z področja prodaje, trženja in tako naprej. No, se zanimivo, ne, mislim, tako se teka minulih praks, ne, kako se, ja, doktor Cvilja. Ja, samo en komentar k tem statističnim podatkom, ki jih imate predvsem za Avstralijo. Mislim, da niso merodostojni predvsem zaradi tega, ker v Avstraliji študira večino študentov prihaja iz Kitajske. Se pravi, nekatere fakultete imajo po 95% kadra iz Kitajske, se pravi, in sama industrija izobraževanja postala četrto ali peto največjo izvozno panogo v državi. Se pravi, da kadar, ki se tukaj študira, tipično iz tehničnih znanosti, prihaja predvsem iz bazena Kitajske. In se potem vrača nazaj Kitajsko? Ja, večina njih se vrača,
imajo neke scheme, po katerih praktično pride brezplatno do izobrazbe na, v Avstraliji, ki je njim najbližja, recimo poleg Singapurja, kjer je velik hub, ja, ampak so kapacite omejeni, se pravi neko zahodno, recimo zahodno, zahodna kultura, ki je njim najbližja. Samo še to nakratko, ne, mislim, seveda napovedovalci, te razvojni ekonomisti predvsem pravijo, ne, da zdaj prihajamo v obdobje, kjer se iščejo zelo visoko specializirani kadri. Katerekoli smeri, pa ne gre zdaj samo za tehnični naravoslovni, ne, recimo, ampak tudi recimo te z družboslovnih znanj. Kako komentirate to oziroma kako recimo vi doživljate to v realnem sektorju, a ne v realnih pogojih in kako to na univerzi, na fakultetah se spopadate s tem? Ker konec koncev morate izobraževati, a ne, ljudi. Ja, definitivno počeljati recimo samo finančna industrija recimo danes, ne, dejansko temelji se na algoritmih, ne, tako dejansko se ima te super računalnike, ne, ki dejansko vodi od svoje trgovanje, ne, v nanosekundah. Ne? Tako da v bistvu tam najemajo dejansko matematike, ne? Pa informatike, ki jim te algoritmi pišejo, tako da so zelo strogo specializirana znanja. Ne? Podobno je recimo tudi pri nas, recimo tudi finančnega in tako naprej, ki jih mi izobražujemo, to mora biti specializirano. Ampak vse, po drugi strani pa ne smemo zanimati tega vdika, da mora biti ti ljudje tudi zelo široki, ne? Se pravi dejansko. Ti lahko najameš te specializirane, ne? Kadre kjerkoli, ampak ti moraš imeti poslovni model. Ne? Ki si je na dolgi rok. To je ta globalizacija, zdaj, kot se prej pogovarjal, ker je gospod Savšek povedal, se prej ta globalizacija, zdaj trenutno se je obrnila tudi v kontrasmer, se pravi, dejansko je globalizacija požrla svoje starše, predvsem ZDA. ZDA je od 80 leta do leta 20, ne, izginilo 42% delovne sile v industriji. Vsa ta inženirska znanja, vse to je šlo. Ne? In zdaj se ugotovili, da dejansko mora iti nazaj, ne? Ker s tem je tudi ta srednji razred je izginil, ne? To pa je generator recimo kupne moči in tako naprej. In v Evropi so dejansko to malce pred Ameriko ugotovili, ne? In dejansko gremo zdaj nazaj proti tem, kar smo imeli že pred 20-30 leti, ne? In tukaj se seveda zdaj pojavlja to povečanje, ne? Opraševanje po kadrih, ki lahko dvignejo evropsko industrijo. In tukaj rake specializirane znanje, pa rake seveda tudi ljudi, ki so malo širši, ne, v strateškem vidiku. Ja, še kdo na to temo? Ja, oboje pa. In zdaj, zelo v redu je, če si lahko privošiš eno kritično maso, da imaš lahko specialiste in pa tiste, ki to povezujejo. Treba je pa še priznati še eno drugo stvar, morda ekonomskega stališča, da je kitajski kader recimo postaje dosti dražji, medtem ko so surovine, razliko, ki jo Evropa pa pridobiva je, pa so surovine, ki jih mi kupujemo, so cenejše kot tiste, ki jih dobijo na Kitajskem. In tukaj je ta razlika v tisto minimalni plači, po kateri smo mi nažalost konkurenčni, nismo konkurenčni še za enkrat, recimo, da bi bili toliko napredni v primerjavi z njimi.